interneta oziroma vaše internetne denarnice. Greste na krožnik za vihek My e-wallet ali na levo stran na meniju Accounting, kliknete na e-wallet ali enostavno dostopate preko modula Login to e-wallet in ste torej v vaši online denarnici. Lahko pa enostavno dostopate tudi preko URL-ja www.coinspaceewallet.biz in se logirate z vašim uporabniškim imenom in geslom.